Ja, nahajamo se u par dni pred samim odhodom na Evropsko prvenstvo. Smo u zadnjem delu priprav, finalizacija poteka. Nekako detalji so v tem trenutku v ospredju, kar se tiče same taktične priprave in upamo, da bomo naredili dobro zgodbo pred samim Evropskim prvenstvom. Verjetno je odvisno vse od same ekipe, kakšno imaš, potem se nekako s strokovnim štabom dobimo, naredimo plan, kaj bi bilo najbolje za samo ekipo in potem razmišljamo ne samo dneve, ne samo tedne, temveč mesece pred samim velikim tekmovanjem in seveda potem poskušamo to prenesti na igrišče, neke stvari pustimo, neke stvari vzamemo, tisto, kar je dobro, potem najbolj tudi igramo, kar se tiče napadalnih stvari, kar se tiče obrambnih, nekako isto prilagajamo vse skupaj ekipi. Ja, pa mislim, nekako res mislim, da nam paše to ime, ne nam, dekletom rakete. Mislim, da je slovenska ženska reprezentanca v zadnjih letih res pokazala, da gre za eno najhitrejših reprezentanc v Evropi, tako da nam nekako pristoji ta vzdevek. Sigurno bomo pa mi ne samo v napadu, temveč tudi v obrambi, poskušamo biti zelo agresivni, nekako presenetiti nasprotnika na veliko število izgubljenih žog in mislim, da je to kar v redu zdaj. Mislim, da v tistem trenutku, ko sem prevzel reprezentanco, nismo igrali tako hitre košarke, mislim, da tudi nismo bili v stanju. Tako v zadnjih dveh ciklusih na samo Evropsko prvenstvo pa mislim, da smo hitrejši, mislim, da smo še bolj prepoznavni in pa predvsem pa v igranju, poznamo se med seboj, imamo pravzaprav iste principe in mislim, da nam to ugaja. Ja, v štabu imamo vsak svoje naloge, mislim, da jih zelo dobro izpolnjujemo. Vsak trener ve, kaj mora narediti v danem trenutku, tako kot v sami pripravi na tekmo in pa trening in pa seveda tudi na sami tekmi. Tako da smo že kar v igranju, sedaj smo skupaj že kar mislim, da že 5 let in vzdušje v trenerskem štabu je fenomenalno, kar se prenaša verjetno tudi na same igralke in pa vse skupaj, tako da sem lahko vesel in pa se v tem trenutku mogoče tudi zahvalim vsem ostalim trenerjem. Štabom poskušamo pridobiti čim več podatkov, se pravi iz tekem, ki so jih igrale reprezentance v pripravljenem obdobju. Enostavno želimo dobiti čim več informacij, se pravi kar tiče igralk, kar tiče individualnega vidika, kar tiče dansko napadalne kombinatorike. Normalno je, da reprezentance v tem obdobju pripravljenem tudi marsikatero stvar skrivajo, se pravi dansko je potrebno potem tudi vsako tekmo res podrobno pogledati, ali je kakšna stvar v napadu nova, da dansko je lahko potem tudi dodajaš v analizo. Prav tako dansko smo v času COVID-a dansko, kjer dansko nikoli ne vemo, katera igralka je zraven, odpadajo igralke, treba dodajati stvari nove in enostavno je mogoče res trenutno obdobje za analize dost težje, mogoče kakor v prejšnjem nekem obdobju enostavno in se pravi naša naloga v štabu je, da dansko imamo vse neke informacije, kar se tiče vseh teh ekip in da kakšno informacijo sčano ne izpustimo. Tako da
To je naša naloga, predvsem do prvenstva, kar tiče nekega štaba. Moram povedati, da imamo mi super komunikacijo med sabo, super se usklajujemo v štabu, tudi z glavnim trenerjem, enostavno smo v nekem res neki super komunikaciji in je potem vse skupaj toliko lažje. Se pravi, normalno je, da imaš malo manj časa, se pravi, za pripravo. Mogoče si nekatere stvari že pripravimo prej, mogoče po tabeli, ko vidimo, kakšna bo situacija, možni nasprotnik, se pravi, za nadaljevanje, enostavno poskušamo, se pravi, že pred pridobiti neke informacije, potem pa na teh zadnjih tekmah, ki oni igrajo, samo dodajamo stvari, je pa definitivno dansko ta zadnja tekma oziroma v nadaljevanju dansko od igre, ponavadi je to delo dolgo oziroma pozno v noč, včasih tudi do zgodnih jutrnih ur, ampak enostavno, se pravim, to je pač stvar, ki je pač potrebno narediti do konca, tako kot je treba in enostavno to je to. Mislim, da so naše rakete dobro pripravljene na polet v Strasbourg. Vabimo vse navijače, privržence slovenske košarke, da nas spodbujate, držite pesti. Mi se bomo potrudili po najboljših začetkih.